Policistični jajčniki, kaj so, kako jih mi vidimo na izvidu in pa iz prve roke, kako se počutijo in nas se da v zvezi s tem kaj narediti. Danes pa vas zato na kanalu gostila kot pacijentko, diplomirano babico, ki se tudi sama sooča s temi težavami in pa zdravnico, ki bo povedala majhen več o policističnih jajčnikih. Živjo in dobrodošli nazaj na kanalu Moj laboratorij. Aleš, Bija, midva sta zdravstvena delavca in kot vsako nedelo vas tukaj probamo nekaj novega naučiti. Danes gremo pa tudi do drugih zdravstvenih delavcev, zato da vas še oni probajo nekaj novega naučiti. In to je spet video, kjer govorimo o hormonih in vsem tem, kar pride zraven. No, hormoni nas zanimajo predvsem takrat, kadar nam nagajajo. Takrat govorimo o hormonskem neravnovesju, kar je v bistvu fancy izraz za to, da je enega hormona preveč, drugega pa premalo. Sindrom policističnih jajčnikov je v bistvu najpogostejša hormonska motnja žensk v rodnem obdobju, z njimi ima težave kar nekje 5-10% žensk. Poleg tega pa je sindrom policističnih jajčnikov tudi najpogostejši vzrok neplodnosti pri tistih, ki imajo moten menstruacijski cikl. Sindrom policističnih jajčnikov torej pomeni obliko hormonskega neravnovesja, kjer ima ženska preveč spolnih hormonov, kar privede do simptomov značilnih za to bolezen. Poleg tega pa v jajčnikih najdemo tudi številne drobne male ciste, ki so folikli. Ti ne rastejo in ne ovulirajo, ampak proizvajajo prekomerne količine androgenov, se pravi to so hormoni, testosteron, DHEA in pa antimilerjev hormon. Ker je v krvi nivo teh hormonov povišan, težko pride do ovulacije, to pa vodi do nerednih ciklusov, pojavijo pa se lahko tudi sekundarni spolni znaki pri ženski. Tudi veliko bolj, a ne, obrčice, tako. Zato vedel, o čem govoriva. Testosteron je zaželjen, moški spolni hormon se omogoča rast mišic, nižji glas, povišan libido, nažalost pa tudi rast brade, dlak, nastanek mozolj in tako naprej. In ker ima ženska tam ene 10-krat manj testosterona kot moški, je potem to vsako povišanje tudi toliko bolj izrazito. In da je hormonsko neravnovesje še toliko bolj izrazito, poskrbita tudi estradiol in pa progesteron, se pravi oba ženska hormona. Estrogena je običajno preveč, progesterona pa premalo. V krvi pa najdemo tudi visok LH. Pa dajmo zdaj mogoče pogledati, kako v praksi postavimo diagnozo policističnih jajčnikov. Za diagnozo potrebujemo namreč dva izmed treh kriterijev. Prvi kriterij je ultrazvok jajčnikov, ki ga opravi ginekolog, kar boste tudi videli v nadaljevanju. No, drugi kriterij pa so laboratorijski testi, kjer odkrivamo visok LH, visok testosteron, tudi visok krvni sladkor in pa holesterol, prav tako pa bosta visoka hormona DHEA in pa AMH. No, tretji kriterij pa so motnje menstrualnega ciklusa. No, zdaj greva pa do naše diplomirane babice Maje, ki na Facebooku vodi precej uspešno skupino Vprašaj babico, kjer nosečkam svetuje, kako čim bolj uživati v nosečnosti in pa kako se pripraviti na porod. Tako da pejte pol po koncu videa na njen kanal, se splača pogledati. Zakaj pa greva k Maji? Pejte z nama, pa te videli. Maja ima namreč sindrom policističnih jajčnikov, zato nam bo iz prve roke povedala, kaj to pomeni. Maja, živjo. Živjo. Povej, kako si ti izvedla, da imaš sindrom policističnih jajčnikov? V bistvu se je začel, ko sem bila stara ene 13-14 let mogoče, ko so se mi po hrbtu naredile akne, take gnojne, res boleče, čeprav brez pa to sem imela čisto v redu. Ne? In me takrat potem mami pelala k ginekologu in takrat je seveda naredila pol ultrazvok in rekla, ja, policistični jajčniki. Ne? Tako da sem v bistvu še preden sem sploh imela prvega fanta in začela biti spolno aktivna, že imela kontracepcijske tablete, da smo s hormoni to malo ravnavali in sem tudi s tem potem sicer imela redno menstruacijo, ne? Ampak to ni čista prava menstruacija, ne? Če je s tabletkami sprožena. Tako da sem potem ene 8-9 let kasneje, ko sem šla pa na eno operacijo maternice, so želeli, da sem na naravnem ciklu in sem mogla nehati jesti tabletke. In jaz takrat svoje menstruacije sploh nisem dobila. Tako da takrat so potem me operirali in ko sem imela kontrolo, mislim, da 6 mesecev po operaciji, še vedno ni bilo nič, sploh ni bilo menstruacije in tudi takrat, ko je naredila ultrazvok, je rekla, ja, lej, pač policistični jajčniki, verjetno brez malo medicinske pomoči ne bo šlo za nositi. Kako pa zdaj? A te ta sindrom ovira v vsakodnevnem življenju? A čutiš kaj? A imaš kakšne znake? Zdaj tako, takrat, ko sem jaz potem šla iz ordinacije, ko sem mi rekla, da brez medicinske pomoči in dodatnih hormonov in tako ne bo mogla zanositi, sem rekla, hvala lepa. In potem sem šla ven in sem rekla, ne pa ne, to bom jaz poskusila urediti, a ne? In sem se potem zelo
podala raziskovati, no, kako lahko jaz to brez nekih farmakoloških zdravil oziroma hormonov umetnih poskušam urediti. In v bistvu sem našla odgovor, ki je bil popolnoma preprost v resnici. Zreducirati stres, paziti na prehrano in dovolj spati. Tako da takrat sem potem res se trudila ne biti deloholik, kot sem sicer, in dovolj spati. In že to je v bistvu res dal veliko razliko. Pa recimo nehala sem jesti meso. Zato, ker sem takrat po parih študijah, ki sem jih prebrala, no, prišla do enih zaključkov, da mogoče me pa to moti, glede na to, da z vnosom mesa ti vnašaš tudi, bom rekla, živalske hormone, ker lahko, če je tvoj endokrini sistem že itak malo porušen, mogoče tudi ti spol malo zmede. Ne? Sem rekla, ok, probat ni greh, ne? In sem nehala jesti meso in res spala in par prehranskih dopolnil jedla in tako. In sem ene 4 mesece zatem dobila menstruacijo in jo imam vse od takrat. Če se spomnite, smo kot kriterije za policistične jajčnike omenjali tudi ultrazvok, pri tem pa nam bo pomagala dr. Tadeja Štrumbelj iz zdravstvenega zavoda Štrumbelj. Dr. Štrumbelj je ginekologinja z več kot 20-letnimi izkušnjami na tem področju, med drugim pa veliko ve tudi o hormonih. Pozdravljeni. Dobar dan. Na ultrazvoku policistične jajčnike vidimo kot nekoliko večje jajčnike, ki imajo številne drobne cistice, nobene večje od 10 mm, ki so nam razporejene kot ogrlica okrog sredice, ki je pa nekoliko bolj bela, bolj gosta. Če pogledamo take jajčnike na kameri s pomočjo laparoskopa, bomo videli, da so večji, da so bolj gladki in imajo tak malo porcelanast izgled. Skorja na njih je bolj trda, zato te drobne cistice ne morejo zrasti, tako kot pri vsaki normalni ženski. Zato ne pride do ovulacije, ne sprosti se jajčna celica iz jajčnika. Posledično taka ženska težje zanosi in pa tudi ne izločajo se tisti hormoni druge polovice ciklusa in zato take ženske ponavadi povejo, da imajo neredne cikluse ali pa menstruacijo sploh za daljši čas izostane. Nekatere ženske, poleg tega, da imajo neredne cikluse ali pa da pridejo zato, ker ne morejo zanositi, pravzaprav nimajo nobenih drugih težav. Tukaj govorimo samo o policističnih jajčnikih. Kadar so pa ženske še prekomerno težke, nekatere tudi poraščene, recimo takole pod nosom ali pa po bradi, kakšne imajo sramne dlake do popka, podobno kot moški, ali pa navzdol po stebnih, kakšne so poraščene po rokah, in jih to moti, pa pridejo zaradi tega. Takim zlasti prekomernim prehranjenim najprej svetujemo, da naj poskušajo malo shujšati. Ampak tukaj smo v eni zanki, take ženske zaradi motene presnove v glukozi pravzaprav težko shujšajo. Takim mi v enem multidisciplinarnem timu skupaj z endokrinologi svetujemo in damo potem tudi ustrezna zdravila, da jim potem pomagamo shujšati. Ne? Pri vseh ostalih pa pravzaprav tega ne obravnavamo kot na hudo bolezen, ampak bolj kot motno. In vedno zdravimo oziroma skušamo lajšati tisto, kar žensko moti. Zdaj, če jo motijo neredni ciklusi, poskušamo te cikluse urejati na različne načine. Pri tistih, ki imajo tanko sluznico z eno vrsto hormonskih zdravil, pri tistih, kjer se sluznica ne lušči pravilno, spet na druge načine, pri tistih, ki jih motijo akne, ali pa prekomerna poraščenost, tukaj ponavadi, če mi nismo z našimi hormonskimi zdravili, uspešni spet pristopamo v multidisciplinarnem timu. Pri tistih, ki ne morejo zanositi, smo tudi dokaj uspešni, lahko pomagamo zdravili, ki spodbujajo ovulacijo, seveda take potem tekom ciklusa kontroliramo in vidimo, če so na naše zdravljenje odgovorile, kadar niso, spet ponavadi v sodelovanju z operativnimi strokami imamo metode, da takim jajčnikom to debelo kapsulo nekoliko napikamo, sprostimo določene snovi, ki se v tem jajčniku izločajo in omogočimo potem ovulacijo in seveda tudi zanositi. Ker v bistvu si mi zdaj že odgovorila na moje vprašanje, kaj delaš sama, kako si pomagaš. V bistvu sem kar malo peljala naprej, ker v bistvu si me vprašala, kako se vidi. No, no recimo zdajle, takrat je bilo pol tako zelo v redu obdobje, a ne, tudi počutila sem se veliko boljši in koža se mi je tako neprimerno izboljšala, shujšala sem celo, ne, ker kot je že zdravnica rekla, še bolj bom rekla, uredi stvari. Zdaj zadnje pol leta recimo, pa so se zadeve poslabšale, zato ker sem ogromen delala, veliko premalo spala in seveda, ko veliko delaš, ko si skozi
v džiru, a ne, kot rečemo, tudi ne ješ tako, kot bi mogel in je prehrana slabša in tako naprej, in so se zadeve poslabšale, ne, in se je klinična slika prav ta tipična pojavila, se prav, kot smo videli na ultrazvoku, so se nazaj ti folikli pojavili. Carajte, zdaj bi bilo zanimivo videti še tvoje hormone, ne, s temi tvojimi policitični jajčniki. In sicer mi pač pričakujemo, da bodo povišeni androgeni hormoni, se pravi DHEA, kortizol, testosteron, antimillerjev hormon bo verjetno visok. Pa moram reči, da tudi slabše se počutam, no. Težko rečem kako, ampak tudi na koži recimo se mi vid, se ne zgleda grozen, ampak recimo v primerjavi s prej jaz opazam, da je razlika, skozi je nekaj, a ne, skozi je nekaj, tako da zdajle v bistvu sem glih na poti, da spet stravim stvari v red, no. Tako da jaz mislim, da pretiran strah pred policističnimi jajčniki ni potreben, je pa pametno, da se ženske posvetujejo s ginekologom, opravijo določene preiskave in da potem skupaj rešitve poiščemo. Hvala ti, Maja, ker si z nami delila svojo zgodbo. Z veseljem. Kakor pa vidite, pa še vedno velja pravilo zdrava prehrana, izogibanje stresu, telesna aktivnost, pa si malo lahko pomagamo tudi sami.